Tretja točka sporeda današnjega Kasaški dirk, hipodrom Polena, Konjeniško društvo Slovenske Gorice Lenart, pa organizator, avtoštart za 3 do 14 letne kasače, za služkom do 2500 evrov, dolžina proge 1600 metrov. Poglejmo k štartu, ali bo tudi to pot uspešen. Moram reči, da štartna zastavica je padla. Kaj kmalo pa bomo videli, kdo je najbolje poštartal. Maryland z Matejem Osolnikom je v vodstvo, Fiosa že na drugem mestu odlično in tudi Goldi se prebija iz zonanje pozicije oziroma iz tiste najbolj zonanje pete pozicije na štartu v spredje. Tudi Selena na četrtem mestu je že ujela priključek, v vodstvo pa še zmero Maryland na notranji strani. Fiosa spremlja vso zadevo ob njem, ob Marylandovo, zadnji Goldi, Selena, po zonani strani pa Lili Marlen, ki že napada tisto glavnino, pa vsem skupaj so, kajti vse kaže, da nini štart ni najbolje uspel. V vodstvu še zmeraj Maryland, Fiosa spremlja zadevo, potem Goldi, tam je precej velika gneča, Lili Marlen mora teči veliko več, če hoče držati priključek z vodečimi. Za Goldijem na četrtem mestu Ina Vision Vita, v vodstvo pa še zmeraj Maryland, Fiosa, Goldi se približuje, Ina Vision Vita, Lili Marlen je zopet zaostala, smola na štartu. Za prve pa 1,19 km, prvi informativni podatek. In Maryland izgublja prvo pozicijo, kajti Fiosa se je prebila v vodstvo. Goldi tudi napada Marylanda tam na drugi poziciji. In to je sedaj sprememba. Goldi že pri Fiosi, morda bomo videli, že napad v zavoju, tako je. Milan Žan že napada tudi Fioso, Fiosa še vedno v vodstvu. Ali Goldi dovolj močan, da vzame v ciljno ravnino tudi Fioso, dolga ciljna ravnina do cilja, ali pa Fiosa dovolj močna lanskoletna derbistka, zmaguje tole dirko v letošnjem tretjem nastopu, druga zmaga. Fiosa zmaguje, Goldi drugi in Vision Vita tretja in potem Maryland, ki je vodil dobršen del dirke. Thank you.